žigo lahko režemo zdaj spomladi, pred začetkom vegetacije, lahko jo tudi v poletju režemo. Oves kot tak vsebuje tudi veliko B vitamina, zato pomaga pri težavah z kožo, pri težavah z lasmi. Lončnice, ki so lahko na nižjih temperaturah, to se pravi nekje od 0 do 10 stopinj, to so azaleje. Na strmem in sončnem terasastem vrtu v Belem potoku pri Lembergu sta Fanika in Ladislav pred leti posadila več kot 50 sadnih dreves. Največje breskev, češenj, jablan, marelic, sliv trgata tudi plodove kutin, nešpelj, limonovcev in fig. Zaradi zadnjih je Fanika na obisk povabila svojega nekdanjega sodelavca, Trajčeta Nikolovskega. Zato, ker me je zanimalo, da bi se fega nam porezala. In smo ga iskali, pa smo ga dobili. Ampak gospod Slavko, vi ste figo že sproti rezali? Samo enkrat. Kdaj? Lansko leto. Kje ste porezali? Tole gor. Te vrhe sem sam porezal. To, kaj se vidi, kaj je stalo. To sem pa letos odrezal, prednost manj sem njega klical. Zakaj ste to kar porezali? Zato, ker je samo gor rasla preveč divje. Torej je bila previsoka. Ja. Koliko fig pa ste že pobrali z teh dveh rastlin? Koliko sta stari ti dve figi? Lani tale imela kar jih njih 10. Moram reči. Ona pa tudi, pa že drugič pa s njih tudi poberala. Dvakrat s njih iz nje poberala. Trajče, kar navajeni smo, da fige tudi v osrednji Sloveniji dobro uspevajo. Ja, res je. To tudi malo na tem področju je selekcija svoje naredila, ne? Ampak res je, da fige uspevajo ali smokve, ne, tudi v tem, bi rekel, našem celinskem delu ali pa hladnejših predeljih Slovenije. Ampak tukaj vidimo en tak lep šolski primer, da je treba te fige v bistvu posaditi ob zaščitenih prostorih. Recimo v tem primeru ob zidu, hišnem zidu ali pa v tem primeru tem terasnem zidu. Skratka, ob zavetrnih prostorih pa na sončni legi. Tale figa je na izrednem lepem mestu, to pomeni od zjutraj pa do pozno popoldanje na soncu. In je treba, zdaj glih pravi čas je, da je treba pač to figo porezati. Ne? Spomladansko rezjo oblikujemo fige, režemo jih, ko ni več nevarnosti pozebe. Trajče se je odločil, da bodo z rezjo to figo kot pahljačo razprli po kamnitem zidu. Pri rezanju moramo biti zelo pozorni, torej figo lahko režemo zdaj spomladi, pred začetkom vegetacije, lahko jo tudi v poletju režemo. S to razliko, da v poletju vse odgane, poganke režemo na 4 do 5 listov, ki se pol pozneje naredijo. Ne? In te mlade poganke to poletje odrežemo. Zdaj pa spomlad odrežemo. Torej, vse veje v notrajnosti, ki se križajo. Recimo tukaj imamo primer vej, ki se križajo. 1, 2, 3 pa to. To pomeni, tele veje, ki se križajo, bomo odrezali. Še prej pogledava, torej nosilna veja je katera? Ja, nosilna ali vodilka je ta veja. In ob te bomo zdaj formirali to našo pahljačo in levo bomo pustili eno vejo, ki bomo pol slavcom probala zavezati ob steni. In na desno bomo tudi eno vejo pustili, s tem, da v tem primeru bomo pustili še to vejo. Pri figi režemo vse enoletne poganjke, ki tako tam niso rodne. To niso rodni poganjki. Na star les so plodovi, to pomeni, odrežemo vse enoletne poganjke, ki so stare eno leto. Tole vejo bomo pa odrezali čisto v dnu. Režemo bolj tako poševno dol, da nam ko dežuje ne zaostaja. Voda na odrezanem mestu, da nam ne pride do gnitja. Odrežemo še to vejo. Pa to. To pomeni, vse veje, ki gledajo od stene stran, bomo odstranili. Ne? Pa te mladike bomo skrajšali na, sem rekel prej, na 5 do 6 listov se temu reče, ne? Da pol lažje odženejo, sicer to je to bom. To pomeni, zdaj bom ob, to bom prosil slavca, da mi pomaga, da jo zvežemo. Trajče in Slavko sta odstranila veje, ki so rasle iz grma. Druge sta z vezjo v obliki osmice, tako ne ranimo lubja in vej, čim tesneje pritrdila na steno.
Da bi imela figa dovolj svetlobe, je trajče porezal še vrtnico, ki se je prav tako bohotila na sončnem zidu, in veje marelice, ki so zakrivale toploljubno figo. Prednost pahljačaste oblike je tudi v tem, da lahko jeseni ob figo postavimo mrežo. Vanjo nasujemo suho listje in rastlino tako zaščitimo pred nizkimi temperaturami. Fige lahko razmnožujemo z grobanicami. Tukaj bom pokazal primer, kako se to naredi. In na spodnjo stran tistega dela veje, ki jo bomo prepognili, zarežemo z nožčkom, skorjo zarežemo ne, trikrat do štirikrat, zaradi tega, ker na tem delu bo prej zrasla korenina. Zaradi boljšega stika z zemljo jo pritisnemo do tal, da nam ne, in jo nazaj zemljo zagrnemo, zapogrobamo in tem načinom rečemo ogrobanje. To pomeni, naslednje leto spomlad bo se tukaj naredila korenina, tukaj odrežemo škarjem in imamo popolnoma novo sadiko. To je najhitrejši način, ni treba cepiti in hitreje nam začne dajati plodove. Tukaj imamo pa en način grobanja, ki ga je pa figa sama naredila. Korenina je že v tleh, torej odrežemo tist del, ki je in jo lepo moramo paziti, da ne bi zdaj poškodovali korenino. Lepo, počas jo dobimo, jo izkopljamo ven. In v bistvu zdaj to sadiko malo porežemo. Tukaj se vidi, da je zima svoje naredila, da je malo zmrznil. No, to je že vidimo, da je živ zdrav del. To je isto in v bistvu zdaj mi imamo novo sadiko, ki je bomo zdaj posadili v lonček. To koreninsko grudo lepo damo not, je lepa koreninska gruda, nič poškodovana in že imamo novo sadiko. Fige razmnožujemo tudi z lesnatimi potaknjenci. Uporabimo dve ali več letne veje, ki smo jih odstranili pri rezi. Imajo naj od 3 do 5 očes. Na spodnjem delu, 2 cm pod zadnjim kolenom, jih trajče odreže ravno, nad zadnjim očesom pa poševno. Potaknjence namoči še v prašek za boljše ukoreninjanje in postavi v zemljo. Ko poženejo korenine, mlade sadike posadi na zavetrno mesto. Kot bi rekli stari Slovani, boginja Vesna, boginja pomladi je premagala boginjo smrti oziroma zime Morano. Sedaj nas kar malo tare ta spomladanska utrujenost kljub delu na vrtu. Pa pravzaprav imamo pri roki lahko kako svežilni čaj. Torej, dragica, kakšne pripravke, katere rastline bova tokrat uporabila? No, danes bova govorila pretežno o ovsu. Ti si začel o Slovanih. Tudi Slovani so uporabljali oves kot živilo za živali in za svojo prehranjevanje. Predvsem za pripravo kruha. Ovsa imamo sedaj v Sloveniji zmeraj manj. V starih časih so ga uporabljali za nastilek živalim, za hrano živalim in za pripravo različnih oblik kruha. Midva bova pa danes z ovsom pripravila različne čajne mešanice, predvsem osvežilne mešanice, katere bova dodala smrekove vršičke, ki so bili nabrani lani, šipkove plodove, ki so tudi bili nabrani lani, civkine cvetove, lanske, letošnji rožmarin ter letošnje trobentice ter marjetice. Za ove svemo, da je žito. Oficinalna oblika, to pomeni, del rastline, ki kateremu predpisujejo terapevtske učinke, je zelena bilka. Te sedaj nimava. Ampak lahko učinkovito v iste namene uporabljiva tudi zrnje. Tukaj vidiš, imava zrnje še v plevih. Ampak ni problema, potem, ko jih bova dala v čajno mešanico, se bodo vse učinkovine lepo izlužile v najine poparke.
Oves kot tak se uporablja v čajnih mešanicah oziroma v izdelkih za pomirjanje, za odpravljanje akutnega in kroničnega strahu, za odpravljanje nespečnosti in nemira. Lahko se pa uporablja tudi kot zunanji pripravek za različne težave s kožo, predvsem pri atopičnem dermatitisu. To je vnetje kože, kateremu načeloma niti ne poznamo vzroka. V tem primeru se pripravi prevretek. 450 gramov zeli, ki jo narežemo, poparimo z 2 litroma vode in to intenzivno vremo pol ure in damo kopelim za kopanje. Učinkovita lajša srbenje in pa različne atopijske spremembe na koži. No, danes bova pripravila osvežilne poparke. Osnova najinih čajev bo torej oves. Ker niso to zdravilne čajne mešanice, ampak osvežilne, tudi ni potrebno upoštevati odmerko. Gramaže, ne? V tem primeru tako. Tudi na telo ne more vplivati kakorkoli slabo. Slabo sigurno ne, kvečjemu spodbujevalno. Oves kot tak vsebuje tudi veliko B vitamina, zato je odlična sestavina oziroma zelo dobro pomaga pri težavah z kožo, pri težavah z lasmi. Dala bova še malo vršičkov smrekovih. Ta čaj bo res tako svežiln spomladanski. Ni treba, da smrekovih vršičkov pripravljamo samo sirupe. Lahko so tudi odlična sestavina čajnih mešanic. Potem pa dodava še šipek. Jaz ga pred vsako pripravo nadrobno narežem, da se več C vitamina sprosti. Kar pa pomeni, da v tem primeru si v jeseni posušila kar cele, cele plodove. Jaz sušim cele plodove ravno zaradi tega, da mogoče malo povečam obstojnost oziroma C vitamina več ostane v plodu. Ta čaj ima odličen osvežilni okus. Prelila ga bova z vrelo vodo, torej pripravila poparek. Pustila 10 do 15 minut, odcedila, potem se lahko taka čajna mešanica sladi ali pa ne. Jaz mislim, da je boljše, da pustimo zelišče, da razvijajo svoj lastni okus in ga ne pokvarimo z medom ali pa z sladkorjem. Prej sem povedala, da oves odganja strah, tako akuten kot kroničen. Zato ni brez pomena, da v čajno mešanico, v katerega dodava nekaj tega ovsa s plevami, dodava še nekaj cvetov sivke. Za katero pomirja. Je tudi značilno, da pomirja tudi rožmarin, s tem, da bi rada poudarila to. Če si bomo pripravili čajno mešanico za zvečer, zmešamo samo oves in sivko, če pa čez dan pa lahko dodamo še nekaj vejic oziroma listov rožmarina. Rožmarin pa vseeno malo poživlja poživi, že tako, po ja, da okusu ne bi. In po vonju. Tako, tu ga bova dala predvsem zaradi vonja in okusa. Poživlja pa rožmarin tudi krvni obtok. Tako, to je druga čajna mešanica. Da pa ne bomo pozabili še na rožice, na zelišča, ki rastejo, cvetijo zdaj, pa bomo ovsu dodali še cvetove trobentice in marjetice, o katerih smo že govorili. Vemo, da so trobentice in marjetice blagi ekspektoranci, to pomeni, da lajšajo izkašljevanje, ampak če jih damo v nekih majhnih odmerkih v čajno mešanico, zopet bomo naredili poparek, bo to samo en tako zelo prijeten, osvežilen spomladanski čaj. Včasih je bilo značilno, ne, oves kot tak imajo zelo rade živali, predvsem konji. In če se je moški želel poročiti, je rekel, pojdite ženske za menoj, kakor konji za ovsom. In na ta način nakazal, da se želi poročiti. Sedaj imava poparke pripravljene. Tako? Kako dolgo naj tak poparek stoji, da dozori, izluži vse te učinke? Vsaj 10 minut, lahko pa tudi 20 minut, ker zdaj res delava osvežilne čaje, ne delava zdravilnih čajev, kar ni potrebno. Rada bi poudarila, da za doma je fajn, da si znamo pripraviti osvežilne čajne napitke, terapevtske oziroma zdravilne napitke, pa ne rabimo tako pogosto. Dobro je, da občasno to čajno mešanico tudi premešamo, da se vse sestavine enakomerno izlužijo. Ko sva ravno namenila besedo o ovsu, ki je sestavina vseh treh mešanic, odkot pravzaprav ovs, kot vemo, Egipčani pa Rimljani ga niso uporabljali, pravzaprav prvi niti ne poznali. Ja, Egipčani ga niso poznali, Rimljani so ga pa uporabljali samo za krmljenje živali in za nastilke. Za prehrambo so ga uporabljala ljudstva, ki so živela severno od Alp.
In se to v bistvu dogaja še danes, čeprav ga za prehrano uporabljajo tudi sedaj vsi evropski narodi, ampak kot tradicionalna prehrana je prisoten oves bolj v Skandinaviji. Takole, to se bo počasi izlužilo, odsediti še ga morava. Tako. Je pri tem dobro, da dele rastlin? Stisnemo sigurno zato, ker dobimo prvič več ekstrakta, ki se nahaja v okolici rastline, sigurno večje koncentracije. Tako da je to pravilno? Ja, če imava osvežilne čaje, če imava pa zdravilne čaje, je pa treba delati točno po postopku. Odcedit in je to to. Tako bova storila še z ostalima dvema čajnima mešanicama. Pa je res prijetnega okusa. Je, ne, tako svež, res predvsem svež okus. Predvsem pa še hladen, tako da ne rabimo niti ledenega čaja. Danes ne. V setvene lončke, zložene iz pole časopisnega papirja, je Vilma Bajt posejala čebulo. Čebula je pravilen odgovor na vprašanje, ki smo ga v oddaji zastavili pred 14 dnevi. Leseni setveni zaboj, ki ga izdelujejo v mizarstvu Bajt, in vrtne karte, s katerimi lahko načrtujete svoj vrt, prejmeta. Marjeta Miglič iz Ljubljane in Regina Hrast iz Tolmina. Čeprav nas pomlad že razvaja s cvetjem in razprtimi popki sadnega drevja, stanovanja krasijo lončnice. Ko jih kupujemo, pazimo, da so močne in zdrave, kot ta fikus. Rastlina že sama po sebi ima ustrezno zeleno barvo, oziroma če je pisana, da je pač enakomerno pisana, da nima rjavih konic in pa seveda, da je rast pokončna. To je drobnolistni fikus, lončnica primerna za okensko polico, za temperaturo nekje od 15 do 25 stopinj Celzija. To so počasi rastoče rastline, lahko jih imamo na okenski polici, v kuhinji, dnevni sobi. Niso zahtevne, le na to moramo paziti, da so ustrezno zalite. Ne pokažejo, da jim vode premankuje, ne povesijo listov takoj, ponavadi že takrat, ko je prepozno za ukrepanje. Če pogledava katero izmed cvetočih rastlin, na primer anturijum? Anturijum naj bo seveda lepih zelenih listov, brez rjavih konic, brez poškodovanih cvetov. Cvetovi naj imajo svežo rdečo barvo oziroma barvo, ki jo kupujemo in pa seveda lep strženček. So pa lončnice, ki so lahko na nižjih temperaturah, to se pravi nekje od nič do 10 stopinj, to so azaleje. Nekoliko hladnejše tudi lahko streptokarp. Ta nam dolgo in bogato cveti, dočim azalejo moramo pričakovati, da nekje mesec do dva. In tudi ta, kakšen naj bo, ko jo kupimo? Najboljše je, da ima še popke zaprte, da je ustrezno zelene barve in pa da je ob nakupu zalita. Violice so pa, bom rekla, zelo pogoste lončnice, v bistvu nam cvetijo celo leto. Gledamo le na kvaliteto listov, naj ne bodo poškodovani, naj ne imajo škodljivcev, zelo radi imajo vatasto uš. Če jo ustrezno gnojimo in če imamo nekje malo senčen prostor, recimo julija, avgusta jo moramo umakniti iz okenske police, sicer pride do ožigov listov. Zato pazimo predvsem na pretirano sončno svetlobo. Še skupino bromelijevk? So pa rastline z cvetom sredinskim, z enim cvetom, ki je sestavljen. Nekje do pol leta lahko pričakujemo, da nam bo cvetela doma, potem pa običajno jo zavržemo. Čakamo mogoče na nove rastline, ampak najbrž je to prepozno. Ko jo kupimo, kakšne naj bodo, kakšne barve? V bistvu sveže zelene barve, brez rjavih konic, brez poškodovanih konic na cvetu, pa seveda ustrezno zalita. Ostal še je spatofili? No, spatofil je pa naša edina cvetoča lončnica, ki spada med boljše čistilce zraka. Stranke jo imajo zelo rade, ker je hvaležna rastlina. Seveda pa tudi ona pokaže
če ima konice poškodovane oziroma rjave, da je bila neustrezno gojena oziroma preveč zalita ali čisto premalo. Cvetov je pa, bom rekla, celo leto veliko, seveda pa potrebno ustrezno gnojiti za cvet. Vsaka lončnica ima v lonček zataknjen tudi listek s podatki o negi rastline doma. Če želimo, da nam rastlina dobro uspeva, upoštevajmo navodila v vzgoji.